Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva, z vami sem Andreja. Sobota, 5. november je in takoj po polnoči je Luna že prišla v Ovna in aktivirala bolj dinamične energije. Ker sta povezana Sonce in severni Lunin vozel, je odličen dan za aktivnosti, ki bodo sočasno razkrile, kaj vam najbolj odgovarja v življenju in česa se veselite. Ne skrivajte svojih želja, bodite malo egoistični ter začutite svojega notranjega otroka, kaj si želi. Ker sta povezana tudi Venera in Uran, se lahko razkrijejo skrivne iskrice strasti ter stvari obrnejo na nenavaden način, ki lahko preseneti celo vas. V vrtnarstvu je čas za kaljenje in sajenje semen plodovnic, prekopavanje vrta ter cepljenje sadnega drevja in grmičevja. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, levi, tehnice in škorpioni. Pa srečno!